Сьогодні все на всей неделі, а тече задній крок. Ти нам сьогодні на оброк. Покажемо все гібне, за тиден новий прийде. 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 Не поздравивши задніч, вам вощимо із Копра. То со біле мішколінке, непосредно із Постойне, со прийшли к нам. І главна мід ними мішколінка Дам'яна Урх. Добродошлі, добро јутро. Живе, добро јутро. Торей, како сте, пунце, Дам'яна? Супер, ми смо се тако веселили тега днева. Мішколінчек, занимив проєкт. Кє со негови зачетки, како се скупе настало? Ja, zanimivi so začetki. Začeli smo v bistvu takrat, ko sem bila jaz prvič noseča in jaz bom rekla, od same sreče sem takrat začela pisati pesmi in otročku v trebuhu smo rekli Miškolinček. In potem je nastajalo, ker nove pesmice so še nastajale in smo rekli, ma, če bo kdaj zgoščenka za naše otročke, pa bomo tej zgoščenki gotovo dali naslov Miškolinček. In nastala je zgoščenka Miškolinček, Juhej, si zapoj. Snemale so jo te punce, ki so tukaj z nami. Kako je bilo na snemanju? Na snemanju je bilo zelo lepo in Miškolinka Damjana nas je vedno presenetila s kakšno dobroto. Kje ste snemali? Snemali smo v studiju Radio Koper. In kaj vam je bilo najbolj všeč? Najbolj všeč mi je bilo, ko smo odšli nastopati v sobotno iskrico. Aha, kaj pa tebi? Ko smo prvič nastopali. Ko ste prvič nastopali. Ti imaš tudi eno zanimivo zgodbico, ne? Z Damjano ni nikoli dolg čas. Ne. Enkrat je naša Damjana prinesla na snemanje čokolatinčke, ki so imeli alkohol. In seveda jih niste pojedli? Ne. In ti je vse pojedla ona? Ne, noben. Kaj pa tebi pomeni pet pri Miškolinkah? Jaz sem zelo zadovoljna, da mi je Damjana povabila na to, v ta zborček in se ji zelo iskreno zahvaljujem. O, lepo. Damjana, kaj vse prinaša zgoščenka? Tako, Miškolinčkove pesmi, to je 15 didaktičnih in tudi vzgojnih pesmic, kjer v bistvu poleg tega, da otrok lahko to posluša, ob njih pleše, lahko se tudi uči. In v tem vidim jaz pa tudi drugi, ki so že poslušali te pesmice, vidijo eno posebnost. Narejene so tako, da lahko bodi si razvija otrok govorni aparat, lahko se uči lažje zapomnitve, dneva v tednu, poimenovanja dnevov, pa števil, pa okolja, se pravi motorike, jezika, veliko. Naslov pesmi, ki ste jo zapele? Je teden in z njo smo pokazali, recimo, kako lahko z gibom si pomagamo, da si lažje zapomnimo dan. Najlepša hvala. Preden Miškolinkam prepustimo oder, ker zapele nam bodo še eno pesem, se bom jaz od vas poslovil, ljubljanski kolegi bodo z vami vse do 10:15 minut, verjamem, da to že veste. Bodite fajn, Miškolinke, oder je vaš. Juhej si zapoj, ljubezen nosi vedno s seboj. Ni važno, če si bil zelen, le da si v srcu pošten. Juhej si zapoj, juhej, ljubezen nosi s seboj. Ni važno, če si bil zelen, le da si v srcu pošten. Thank you.
si vedno.